No, pravzaprav to je zelo široka tema. Zgubljajo se na več ravneh, na več plasteh. Kup pojavov je, ki nekako prispeva k temu. Nekatere sem že omenil, ampak izpostavil. Na prvo mesto bom dal individualizem. Individualizem moderne dobe, nekako tega modernizma. Jaz in posameznikove osebne potrebe, osebne želje, osebna stališča. In nekako ta individualizem je tisti, ki je začel, ki je močno načel družino. Ampak usporedno s tem bi dodal tudi to, kar danes govorimo o tem, ker je tema tega seminarja, tudi delo, kaj delodajalci hočejo in kaj delodajalci rabijo in zahtevajo. Torej veste, tudi kapitalizem. Tudi pojav kapitalizma, tudi kapitalizem kot pojav je močno načel družine, ker je začel trgati družine, je začel trgati družinsko življenje, je začel trgati in je načel avtonomijo neke družine, ki je dejansko bila avtonomna celica, ne, ki je preživela sama, brez pomoči druge. Danes pravzaprav smo odvisni. Veste, se to je svoj vrsten paradoks. Glejte, poglejmo zdaj to brezposelnost in te stvari. Tako daleč sta mi govorimo o tej svobodi, enakopravnosti, demokracija in ena firma propade in z njo propade tudi moja družina, pa jaz nisem nič povezan s to firmo, samo delati tja hodim. Ne? Torej, vidite, mi sicer veliko govorimo o svobodi, pa sem globoko prepričan, da so bili v, recimo, pred tremi stoletji, da grem, ali pa dvema stoletjema, da so bili ljudje veliko bolj svobodni, kot smo danes. Torej tudi ta odvisnost pravzaprav od delodajalca, ki jo v pravnem pogledu ni, ampak je v eksistenčnem smislu, v eksistenčnem pogledu je. Torej, mislim, da sta ta dva dejavnika vendar najpomembnejša. Na te dva dejavnika so se napletle potem še te ideje, prepričanje o svobodi, o pravicah in tako naprej. In se je tu nekako izoblikovala drža, da ko se pač v družini srečamo s težavami, s konflikti, s problemi, kar je normalno, kar je nekaj normalnega, kar ni patologija, razumljivo je, da se srečamo s problemi, torej namesto, da bi jih reševali, najraje zbežimo in mi še smo uspeli nekako oblikovati neko javno mnenje, da je to učinkovita pot, da je to prava, da je to pravica človeka, da zbeži od problemov na mesto, da bi jih reševal.